Dobro jutro. Evo, jaz danes ne grem kam, ker malo moje delo tudi trpi. Ja, nisem kaj dosti snemala te dni, ste videli, tako da ne vem. A bo sploh to za vlog, mogoče danes snemam, pa jutri objavim, bom videla. Ali pa pustim tako pač je. Ja, sem se kar dala za mizo, ker na kavču se mi zdi, da tako krivo sedim, pa ni najboljše, tako da. Silačem pa še ni hrane. Imam lisičke, ko mi je mama dala. So že. Malo se je vode nabralo. Close your eyes. Get some rest. Side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. Fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand. I know it hurts, it wasn't fair. It's over now, so don't despair. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Čakaj. Čisto mimogrede sem se odločila, da bom začela montirati to mrežo in to je bilo ful težje, kot izgleda. Pa mi je bilo, če imela pomoč oziroma ne vem. Nisem vedela, kako se lotiti in sem najprej malo upala, pol sem pa probavala. Dobivala ideje, kako to zrihtati. Sem se pol odločila, da najprej začnem na tej strani, ko Mika najbolj sili, se že vidite, da čaka, da gre sosedom. Enkrat me je že tam pobegnala, ampak sem je na srečo dobila nazaj. Sem rekla, bom najprej ta del zrihtala. Še vedno nisem vedela, kako točno. Nimam pojma, kaj delam, ni tako enostavno, ko izgleda. Tukaj sem zdaj začasno naredila mrežo, pa zadaj dala ta tepih, ker tukaj najbolj sili Mika. To spod tja sosedom. In ja, ne vem, pač. Prvi problem, ker nočem pač vrtati v fasado itak, tako da ne vem, kako točno bom to namontirala. Mogla bi kakšne haklice dobiti, da bi bili pač ne samo na eni strani haklje, ampak da bi na obeh bili, da bi tudi žice to naredila, da bi se pol tak zataknilo. To je bila ful dobra ideja, to lahko žice naredim. Iskreno, zdaj z Miko tukaj ne morem najbolj delati. Najbolj kritičen del je tam, ker tam gre skoči. Pa tukaj pri sosedih. Zaenkrat je to rešeno, I guess. Ko ste opazili, sem malo obsedena s to igrico, že ful cajta nisem nič igrala, da bi res not padla. Saj si probam omejiti, ne vem, da igram
uro, dve, max na dan in sem še vedno odgovorna in delam stvari, ki jih moram delati. Potem sem imela zvečer kuharski stream, kjer sem delala argentinske empanadas, to so v bistvu taki dumplingsi. In naredila sem 2 fili, ki sta dosta enostavni. Tukaj vidite, da imam goveje mleto meso, ki sem ga upražila na čebuli in malo česna, potem sem dodala čisto osnovne začimbe. Pol drugo filo sem začela delati čisto isto, ampak da je koruza namesto mesa. Tako da sem isto vse prepražila, potem sem začela delati bešamel za to koruzno filo. Jaz ga čistek na oko delam, drugače so pač ponavadi recepta, ne, za točne količine. Jaz pač po občutku delam, ker pač že malo vem, kako mora izgledati. V bistvu maslo, moka in mleko. Začimbe, ki sem jih jaz dala, so rdeča paprika, sol, poper in malo muškatnega oreščka. To pol zmešaš s koruzo in dobiš res tako kremno filo za te dumplingse oziroma zavitke, žlikrofe, kakorkoli. Ko se je vse ohladilo, sem zmešala meso, trdo kuhano jajce in sesekljane olive. Tukaj nisem dodala celega klipa iz streama, ker vam bom še itak drug dan pokazala, ko sem ostanke teh empanad delala. No, kdaj smo se nazadnje pogovarjali, v glavnem kuharski stream je bil uspešen, imam pa še nekaj ostankov, ki jih bom jutri tudi naredila. Sem tak na pol pospravila kuhno, ne da se mi v celoti. Stuširala sem se, zdaj pa razmišljam, če bi igrice igrala. Pa šla počasi spat. Jutr pa ne vem točno, kaj bomo delali. We'll see. Lahko noč. Jutranja rutina čiščenja je končana, malo sem posesala, pa pospravila kuhno, ker je včeraj nisem. Tako da je. Zdaj si pa zaslužim igrati malo igrca, ne? Ura 10. Čaj imam tukaj in gremo. Sem malo odigrala igrco, zdaj pa sem zelo lačna, tako da bom naredila one dumplingse, empanadas. Pa meso sem včeraj dala piščančji in razmišljam, da bi si tako naredila pohano meso, ampak malo drugače. Zelja bom zraven jedla. Sem rekla, drug dan sem pol še naredila preostanek tega, ker sem testo dala stran, ker mi je bilo preveč za en dan in tudi pozno je že bilo. Tako da sem pol drug dan razvaljala testo, ki sem ga sama naredila. Lahko dam video od recepta spod oziroma lahko čisto pogooglate, ker so bolj kot ne vsi enaki. Glavne sestavine so moka, voda, jajce in maslo, pa malo pecilnega praška in sol. Potem sem vzela ta pokrovček od ene šalice, ki je bil malo večji, ker rabiš malenkost večje krogce, ne one čist male od kozarca. I don't know what it means, but there's a smile upon your face. Pol te robove od testa sem še enkrat zmesla in sem še enkrat zrolala in še več teh krogcev dobila. Tukaj sem začela filati. Meni osebno so bili mesni bolj dobri, pol sem probala in ga tudi zmešati koruzo in meso. Je bilo tudi dobro, ampak ja, sigurno so bili mesni boljši. Tukaj na rob sem dala vodo, da služi kot neko lepilo in pol stisneš te robove, da ne gre fila ven. Pol je bil pa cajt za to zvijanje, ali kaj bi rekla, oziroma prepogibanje. To je pa sigurno nekaj, za kar rabiš prakso, kot vidite, meni ni najbolj šlo, ampak nisem obupala, pač eni so bili malo lepši kot drugi. Zdaj, ko sem jaz to delala na streamu, sem jih spekla v airfryerju. In dan sem se odločila, da bom jaz to ucvrla, ker lahko na oba načina narediš. Moram reči, da ni bilo neke ful razlike v okusu. Mogoče bi jih jaz, če bi še enkrat to delala, bi jih naredila v airfryerju. Tadam! Sam ne vem, kjer je. Zdaj bom naredila še piščance. Take my hand and walk beside me in a world of thunder. Fear is an imposter. When you look at me this way, I find
to not give in. So the days became weeks, it felt just like the night before. You were slowly fading in my mind. When you left, I was so completely gone, but now I'm sure you were some of the best of things to find. Evo, kosilo je pripravljeno, zraven imam še kislo zelje, pač za solato, to imam ta dip za te, ka salsa skoraj, pa pohano meso. Dober tek. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. Evo, tu kuber skače. Tam, ko sosedom gleda, je zrihtana. Zdaj pa ujeta. Zdaj pa v zaporu. Tukaj pa zaenkrat nem dala, ker itak sem z njo, ne pustim je sama, ampak to je bolj za one trenutke, ko v sekundi ona zgine ali pa ja, se kam premakne. Da sem tak nekaj na pol naredila, da sem tega povezala žico, pa mogoče mu še kak hakliček dala, da bo bolj, ne vem, če se bi slučajno zmuznala tu, ampak dvomim, da bi imela cajt. Če tu še enega. Hoče je. Končno sem to mizo pospravila, ker je bilo ful stvari, ker pa odstranila te parti konfete ali karkoli so. Mika se sonči, se naigrala, najedla, da bo mir na streamu, ali? Ful se veselim, danes bomo igrali Tetris. Sem nekako uspela povezati telefon z računalnikom, da lahko pač sharam screen, ker bom igrala na telefonu. Potem bomo pa igrali to novo igrico, ker se ful veselim. Pa že prihodila igrati, pa smo ne bom počakala do streama. Pojedla bom pa še one ostanke, ker mi je še ful ostalo. Tukaj cel krožnik, tako da bo to od hrane. Oziroma, bi si naredila proteinski shake, ker sem nekaj sladkega lušta, pa že dolgo ga nisem jedla. Dajmo to narediti. So lucky, still can't believe you love me. Falling into your arms, dancing up in the stars. Oh, where I'd rather be than with you. So lucky, still can't believe you love me. Nekaj tekme sem še ulovila, 4-urni stream je bil, ampak
se je pozno začela tekma, tako da 2 minuti pa bo je že do konca. Kje pa je komentator? Pa točke pa vse? 2 minuti 25 pred koncem tretje četrtine, 10 točk prednosti za Špance. A, tretja četrtina, ok. Good. Evo, jaz si kuham hitro kosilo. Carbonaro, carbonaro, kremno omako. Imam te iz Lidla, koščke slanine, še se kuhajo špageti, ki bo bili kar konc, še kao sem si skuhala. To je pa omakica, sem kar naredila malo več, da bom imela ostanke. Mogoče malo preveč omake za to količino špagetov. Ampak definitivno dobro. Ok, končno sem se spravila iz stanovanja. Moja bo šla na en pohod v Lidl. Pozabila sem, da je tak kitajski teden. Sicer že skoro malo mimo, ampak mogoče kaj dobim. Ampak ja, naprej gremo malo pomigat. Ful bi se šla rolat, sem je malo vroče, pa ne vem točno kam bi šla. Ne bi se pa vozila okoli, pač z avtom, da lahko rolam. Veš, kaj mislim. Idemo najprej še na en pohodek. V bistvu veš kaj, bom šla kar rolat. Ja. Nisem še kdaj bila tu. Ena mini pauza. V bistvu sem že skoraj pri avtu, ampak sem rekla, da se usedem tu, ko so take klopce. Mislim, da sem na 40 minut rolala do po Celoški in je dejansko bilo čisto fajn, ker so take široki pločniki pa kolesarska, ampak jaz sem raje šla po pločniku. Tako da čutim, da sem se fajn. Oh my god! Za Švica. Zaradi ruzaka imam to. Ok, si vidimo pa, ko prijem iz Lidla. Nice. Še je vsega. Te riževe so ful poceni. Jaz nazaj, po moje sem bila na 40 minut v Lidlu, nikoli nisem toliko cveta, ker vedno se mi nekaj mudi, ker imam bolj stream, vedno je nekaj v glavnem in dan sem prav bila ono brez skrbi. Naredila sem si seznam, ampak sem bila tako odprta za tudi druge stvari malo, da si pogledam. Meni je to prav užitek, ko pač lahko grem hrano nakupovati brez omejitev časovnih in drugih. Je bil pa Lidl ful izropan in pol sem ugotovila, da je po moje zato, ker zdaj nedelja, ponedeljek, torek je zaprto in so po moje vsi šli nakupiti hrano. Vem, da so neki Lidli pa Hofri odprti, ampak jutr zaradi teh poplav, ampak ne rabim nič nujne, sem slučajno hodila te bolj azijske stvari kupiti in da, gremo pogledati. Dobro, tukaj imamo te riževe lističe, ki so ponavadi ful dragi, pol sem kupila še en azijski miks, ponavadi nimam rada te zmrznjene zelenjave, sem za kdaj na hiter je fajn. Pol imam te fortune cookies, ko pač ti napiše, ne vem, nek quote, spodbudne besede, pol eno pivo, en radler, spet je bil steak znižan na 5 €, tako da sem si ga vzela, pa ga imam za 2-krat. Ta piščanc je tudi bil znižan na 3 €, tako da in to imam za 2-krat, to je 1,5 €. To je za 2-krat 2,5 na kos, tako da ja. Pol sem spet te kupila slanine narezane, voks, začimbe, eno pivo, mislim, da je to tudi spada pod azijsko, pol en navadni tofu, pol sem si vzela en tak malo drugačen poseben sir, da ga bom imela zravno oliv, ki jih imam, pol ene navadne rezance za take obične azijske jedi. Ledena kava, ki jo sam zmeša z vodo, tako da bomo zdaj probali. Še enkrat sem kupila te proteinske palačinke, imam še ene, ampak suši za riž, to je tako, je bolj tak kratek oziroma brušena, še eno malo pivo, arašidovo olje, to je fajn za visoke temperature, rižev kis, nama sem že to rekla, pol eno radensko, pa to sem videla in mi je bilo cute, pa znižano je bilo na 2 €, tak naredi sam.
laterna in se mi je zelo lepo za nekak stream ali pa za na balkon dati, ko bo jesen. Dobro, dajmo to probati. So imeli tudi karamelo, kao salted karamel. Prosto tako posamezno pakirane. Ta je ledeni cappuccino. Koliko jih je nad 7 porcij. Ni bad, tako za kdaj na hiter. Zdaj je malo pozno za kavo, ampak... Evo, v bistvu sem natočil hladno vodo, jaz bom dala še led zraven, da bo res ono ledena kava, no. V bistvu je neka instant kava. Dejansko se pena naredi, ful cute. Taste test. Sicer nisem prebrala, koliko vode bi mogla za en prašek dati. Malo je vodena, no. Jaz bi mogoče naredila s pol mleka, s pol vode. Ni pa pretirano sladka, to mi je všeč. Bom dodala eno to kremonec, zato da bo malo bolj polnega okusa ali nekaj. Mogoče sem dala preveč vode, se ne vem. Imam tudi kavni led. Dodala to. Mislim pa že dodala 2 stvari. I don't know, man. Ja, mogoče moram dati drugica malo več, malo manj vode pa bo. Zdaj si bom še en snack naredila. Evo čas je za večerjo, izdobila sem bučko, začinila, pa bom dala v airfryer. Tukaj imam te ostanke mletega mesa, pa koruze, pa bom to zmešala, pa pol nafilala pač bučko. Tukaj imam tudi sir, bom to dala na vrh. Tukaj bom pa končno te, ko sem jih kupila v Nemčiji, te kruhe, knedle, bom jih zdaj skuhala in so v bistvu suhi. A vidiš to? In to daš pol pač v vodo, namakati, ne vem, 10 minut. In pol jih zavreš, pa kuhaš na malem ognju še 15 minut. Sigurno je boljš svoje narediti, da jih ne kuhaš v plastiki, plus bolj zdravi so, ampak trenutno se mi ne da delati nič, tako da bo to. Moram jih potunkati, da se napijejo, to gre v airfryer. Te knedle odprt. To so se že sami malo odprli. Oh, beautiful. Ok, ta bonus vlog je postal na koncu, kaj jem čez teden, ker sem to skuhala, ker sem prejšnja 2 dni, ko sem takrat pomagala pucati, sem tako slabo jedla, samo sendviče, pico, nič pametnega. In sem se prav zavestno odločila, da si bom kuhala, tudi če ni najbolj zdravo, ne, vseeno, ko si sam skuhaš, je boljš, veš, kakve so sestavine, tako da mogoče sem komu kako idejo dala. Vem, da je malo bedno, ker jaz se ful tak ne tehtam in nimam onih točnih receptov. Tudi ko jaz pogledam en recept, sem te sestavine rabim, pol pa tako malo po občutku delam. Vem, da mogoče vsak ne zna delati po občutku, ker pač imam različne, ne vem, kako bi rekla, izkušnje
Ja, mi je vedno ful bedno, ker vam ne morem dati točnega recepta. Ta moja knjiga receptov, glih zaradi tega se ne morem lotiti, 2 recepta sem napisala, ampak sem mogla vse zmeriti in je kar malo, moram reči, da mi je vzelo užitek od kuhanja, ker pač jaz rada po občutku kuham, ampak se bom mogla vzeti v roke pa reči, danes bom to kuhala, pa bom vse zmerila, vse stehtala. Se ponavadi tako znajdem, da če kaj ne vem, da pogooglam, ne vem, če vas zanima točno ta empanada, pogooglam argentinske empanade ali pa Argentinian empanadas po angleško. Upam, da ste uživali v tem videu, pa se vidimo naslednji teden. Čau! Missing someone